Gibanje Svoboda je najprej doseglo, da se referendumski predlogi SDS ne bodo obravnavali na dan evropskih volitev, češ to se ne spodobi. SDS kot demokratična stranka je na to pristala. In na to presenečenje. Gibanje Svoboda je predlagalo 3 referendume in jih razpisalo za, ne boste uganili dan evropskih volitev. Da ta referendumski dan smo predstavili na jesen in ne na evropske volitve, ker smo se vsi strinjali, da ni to pač primerno, da gre skupaj z evropskimi volitvami. No, potem je prišla koalicija za temi predlogi, ki ste tako se dejali včeraj, bilo odločeno na državnem zboru, da so ta vprašanja primerna. In zdaj je povsem tem, kar se dogaja v državnem zboru, jasno, da koalicija dobesedno posiljuje državni zbor, celotno proceduro, da bi vsa ta 3 referendumska vprašanja, ki bodo verjetno edina sprejeta, poleg vseh ostalih še predlogov, tudi uvrščena na datum 9. junij. Tudi politična schizofrenija je neverjetna. Vlada namreč ne podpira tega, da bi bilo na isti dan več referendumskih vprašanj. Razen seveda, če gre za referendume Svobode. Potem so lahko vprašanja 3. Mnenje vlade je, da ne podpira referendumskega dne, kajti če je več referendumov na en dan, potem se fokus izgubi, izvodeni, torej referendumski dan za več referendumskih vprašanji ni primeren. Koalicija danes pa v bistvu državnem zboru sili državni zbor, da do 8. maja, ko je zadnji dan, da se objavi odlok, sprejme vse odloke in da se seveda vsekakor razpiše tudi referendum na dan evropskih volitev, torej še z volitvami zraven. Vodja poslanske skupine Gibanja Svoboda ni povedal nič, kot običajno. Povedal je le, da je logika odprta, torej za Svobodo je logika odprta, za opozicijo pa prepovedana. Ni pomembno, kdaj bi si želeli. Pomembno je, da se usedemo in pa dogovorimo. Je pa, kar se mene osebno tiče, tudi ta logika sočasnosti z evropskimi volitvami odprta, možna in realna. V svojem klasičnem slogu je ugotovil tudi, da imamo pri 3 vprašanjih 3 vprašanja. Pri teh 3 stvarih imamo 3 vprašanja, ne? Poslanka socialnih demokratov pa meni, da vprašanja na referendumih niso dovolj jasna. Bi morala biti jasna, da volivci in volivke vedo, o čem bodo govorili in o čem se bodo seveda odločali na samem referendumu. Prav tako meni, da namen Gibanja Svoboda ni dober, da se na dan evropskih volitev ne bi smelo razpisovati referendumov. In še enkrat, z evropskimi volitvami 9. 6. smatramo, da je to neprimerno. Vsekakor pa niti eden posvetovalni, niti zakonodajni ne slišita skupaj z volitvami. Kajti to je res nesprejemljivo, da bi to vse skupaj vključevali. Stranka Levica meni, da je ideologija bolj pomembna od procedure. Nič nimajo proti, da bi na evropske volitve spraševali ljudi o uporabi konoplje in evtanaziji. Skrbi jih le, če so ljudje dovolj obveščeni o teh temah. Tako da zdaj treba pretehtati, no, ali je bilo teh razprav do zdaj dovolj in lahko s tem gremo 9. junija, ali počakamo, poskušamo še te razprave dodatno podkrepiti. Predsednica državnega zbora, nekdanja sodnica, pa meni, da ni nobenih težav, če se poslovnik interpretira malo po svoje. Ker namreč ona odloča, kdo so ljudje z integriteto in ti znajo brati poslovnik. Če so to ljudje, ki znajo tolmačiti pravne norme v poslovniku, če so to ljudje z integriteto, potem verjetno problema ne bo. Če pa niso, oziroma če prihaja do diskrepanc, oziroma do nerazumevanja poslovniških določil. Na to pa srhljivka, osramočena etažna sodnica, ki je bila razrešena z mesta sodnice, ker je posegla v polje politike, nam je zagotovila, da pravna država ni umrla. In kdo verjame? Jaz vam lahko z vso integriteto zatrdim, da pravna država ni umrla. Dogajanje v državnem zboru je srhljivo. Koalicija krši zakone in poslovnik, prepoveduje amandmaje opoziciji in jih dopušča sebi. Ignorira opozorila zakonodajno-pravne službe in celo spreminja vložena referendumska vprašanja, kar je strogo prepovedano. Opoziciji pravi, da ne gre razpisovati referendumov na dan evropskih volitev in na to razpiše 3 na dan prav teh volitev. Gre za makiaveljansko diktatorsko oblast, v kateri zakoni ne veljajo več
Svoboda je res v našo državo prinesla diktaturo.